Pred nami je naloga, kjer moramo zračunati dolžino tetive, ki jo premica, ki je podana s tole enačbo, naredi na krožnici, ki je podana s tole enačbo. Dajmo najprej tole našo premico, oziroma zapis te premice spremeniti v eksplicitno obliko. Se pravi, bomo dali minus 7x na drugo stran, pa plus 25. Se pravi, vidimo, a ne, da gre za neko linearno premico. No in kaj bomo zdaj naredili? Ja, tale y bomo ustavili tukaj not. Ne? In imamo x kvadrat plus minus 7x plus 25 na kvadrat minus 25. Dajmo to poračunati. X kvadrat plus tole na kvadrat je 49x kvadrat. Potem pa 2 krat 7 je 14 krat 25 je minus 350x, pa tole na kvadrat je 625. Minus, a ne, 25 je nič. Tole skupaj je 50x kvadrat minus 350x, pa tole, a ne, če odštejemo, dobimo 600. Zdaj lahko vse delimo s 50, pa imamo x kvadrat minus 7x plus 12 je nič. Ena preprosta kvadratna enačba, ki jo lahko razstavimo s pomočjo Vietovega pravila. Ne? 3 pa 4, minus 3, minus 4. Minus 3, minus 4 je minus 7, minus 3 krat minus 4 je pa 12. Torej x1 je 3, x2 je 4. Če vstavimo te dva x sem le noter, dobimo y1 in ta je 4. In če vstavimo 4, ko sem le noter, dobimo minus 3. In kaj smo zdaj dobili? Dobili smo dve točki. Tole je točka 1, tole je točka 2, oziroma to so koordinate teh dveh točk. Ne? Ker če imamo mi neko krožnico, pa neko premico, a ne, je tole tetiva. Se pravi, ta dolžina tega, te črte, kjer sekamo to našo krožnico. No in zdaj moramo zračunati razdaljo. A ne? In če imamo mi točko 1 pa točko 2, a ne, je to razdalja, ki jo pa zračunamo po formuli, a ne, d od točke 1 do točko 2 je potem tista formula, ki smo jo zdaj že večkrat srečali, x2 minus x1 na kvadrat plus y2 minus y1 na kvadrat. No in ko vstavimo zdaj tole noter, a ne, dobimo 50 pod korenom, to lahko zapišemo kot 2 krat 25, oziroma ta dolžina je 5, a ne? 25 pod korenom je 5, pa 2. A ne? In to je dolžina te tetive. Dajmo si to pogledati še v Desmosu. Se pravi, imamo neko krožnico s to našo enačbo in tole. A ne? Se pravi, pravilno smo zračunali naše točke, a ne? 3, 4, ena točka, pa 4 minus 3, druga točka. In dolžina tetive je dolžina delice od tele točke do tele točke.